Moje prvo, ampak res čisto prvo popravilo pralnega stroja je bila ključavnica na vratih. Takrat sem bil še otrok, 6 let star. Prav spomnim se tistega starega pralnega stroja moje pokojne tete. In kljub temu, da je bila vzgojena po principu otroci itak vse razmontirajo, sterejo, pokvarijo, ne popravijo, mi je zaupala. Sicer me je mogla zaklenati v kopalnico, ker je njen ortodoksen ded tako delo, da otrok pa že ne boš tako po njihovem pralnem stroju. Ja, vseeno mi je zaupala in svoje znanje sem na tak način lahko širil in danes stojim tukaj, da vam pokažem, kako se menja ključavnica oziroma zapora vrat. Tale majhna zadevca, ki je res cenovno ugodna in enostavna za menjavo, deluje po principu bimetala ali magneta, ki v stiku z elektriko zaklenejo vrata in dajo v bistvu stroju signal, elektroniki, programatorju signal, da je varno, da je zrak čist, da se program lahko zažene. Kadar ključavnica na pralnem stroju odpove, so simptomi nekako tako. Pri takih starejših strojih lučka gori, ampak nič se ne zgodi, program se ne požene. No, pri ta novih nam pa stroj tak ali tak sam pojamra, bodisi s kompilacijo utripajočih lučk ali pa izpisa napake na ekranu, kaj je narobe. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Kot sem rekel, menjava same ključavnice oziroma zapore vrat ni zahteven postopek. Razen seveda, če pralni stroj, v bistvu če ključavnica med samim pranjem, med samim pralnim ciklom crkne in potem stroj ostane poln vode, mokrega perila in tako naprej, v tem primeru je potrebno zgornjo ploščo odmontirati in iz notranje strani mehansko sprostiti ta zatič, da se vrata odprejo. Seveda pa je potrebno še prej, vkolikor je voda nad gladino, oziroma pardon, nad tem steklom, preko filtra spustiti vodo ven, da nam potem ne naredi stroj celotne poplave. Ti primeri so seveda redkejši, a se dogajajo. Pogosteje je pač to, da enostavno ključavnica ob koncu programa oziroma ko stroj ni priključen crkne in potem enostavno stroj noče zakleniti vrat. Za menjavo ključavnice seveda ne gre drugače, kot da vrata odpremo. Potem lociramo, vsaj pri teh strojih, tole fedro, ki v bistvu je kot en tak distančnik oziroma španer, da drži ta železni obroč okoli, ki potem fiksira gumo. Zdaj pri teh je recimo železna, v bistvu ja, je žica in potem je ena taka boga fedrca. Pri nekaterih je celoten obroč iz fedre in takrat naj vam kdo pomaga, ko ga bomo devali nazaj, ker je pač res tesen. Potem se na tej strani, na eni strani, mislim, eni stroji imajo na levi, drugi imajo na desni, skratka na tisti strani, ki je ključavnica, se guma takole delno odstrani, odvijajo se vijaki, in ključavnico takole dobimo ven. Zdaj v tem primeru je to bolj enostavna ključavnica, kjer je samo konektor, ki se ga tako vzame dol in je nemogoče ga dati v bistvu narobe gor. Pri nekoliko starejših strojih so tukaj cirka 3 žice, katere vam toplo priporočam, da si jih poslikate, da potem se točno ve, kako se nova ključavnica zmontira nazaj. Nikakor se pa ne sme početi to, kar sem že slišal in videl, da nekateri, ko ključavnica crknejo, sploh ne zamenjajo, ampak samo prebrikajo te žice, da potem stroj vsakič misli, da je varno, da požene program. Vkolikor se zgodi, da se odprejo vrata, da se karkoli zgodi, je lahko to zelo nevarno. Tako da prosim vas, ko Boga, ne počnite tega. Potem, ko smo šli na servis, dober dan, tole bi imel, mamo, in ste dobili novo ključavnico, se enostavno taka ključavnica vrne nazaj. Tako, dobro se pač prepričamo, da je to zmontirano tako, kot mora biti. Jo zapeljemo v odprtino in potem ključavnico držimo toliko, da vsej vijaki primejo. Zdaj pri novi bo šlo nekoliko bolj na trdo, ker si mora še vijak
utreti svojo pot, narediti gevinto. Tako. Gumo vrnemo v prvotno pozicijo, takole s prsti zapeljemo nazaj, žleb. Zato pravim, ne rabi se cela guma odmontirati, ker potem, mislim, lahko vse, ampak imate dodaten del. Tako. Se je to vse skupaj dobro usedlo. Vrnemo ta obroč nazaj. Zdaj tega so res fino skonstruirali in se ne matramo. Pri kakih drugih pa je to lahko problem, tako da potrpežljivost ni odveč. Tako. Ja, pa smo gotovi. Mislim, ključavnico na vratih zamenjati. En križni izvijač, en ravni izvijač, nova ključavnica, ki je by the way cenovno ugoden rezervni del in stroj bo delal dalje. Ja, na zaklenjena vrata ni fajn naleteti. Tista, ko pa so skozi odprta, pa tudi ne velja. Ključavnico na vratih pralnega stroja zamenjati. Itak, da se da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tako radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretna vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviserji rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani Še sem uporaben, ker saj veste, itak, da se da.